Rodovna posest, Zlata jama, evo Joško je sedil drevesa, zdaj tam le dol, še bo sedil drevesa. Potem pa potem po vzhodni strani se še ne ve, kaj bo. Po tej le južni strani, kjer je že 5-metrski pas se porastil z majšnimi dreveščki, sem jaz predlagal, da bi posadil orehe na 12 metrov, da se gozdna meja ustavi, kajti pod orehi nič ne raste, ker sprošča tanin. No, seveda on se s tem ne strinja in zato bom jaz naredil sosedu uslugo. On je letos tukaj gor čistil, gozdno mejo je, nazaj pomaknil za 10 metrov in zdaj bom jaz tle nasadil na 12 metrov orehe. In sem njemu v bistvu naredil uslugo, ker mu največ treba sekati, pa še orehe mu bo imel nasajene, pa še tukaj je sprehajalna pot. A v redu? Sprehajalna pot, ker tukaj dol pa je. Ekole. Še pogled na Triglav. Se ne vidi. Tle je odzad nekje. Tale drevesa ga zakrivajo.